Dobar dan. Zadnjič v tem letu. Bržčas res, ja. Bržčas res. Ampak takole je, ne? Treba je gledati v prihodnost in se je potrebno opredeliti do 2. januarja 2017, ko naj bi izbruhnil nov državni praznik, dela prost dan, kakor predlaga vladajoča koalicija s pomočjo Združene levice. Meni se zdi tako poteza malo hecna, ne? Zaradi tega, ker v urejenih demokracijah, pa tudi diktaturah, ne, je koledar resna stvar. Te stvari se postavlja za leto dni naprej. Ne, recimo se sprejme šolski koledar, pa taratatam, pa koledar kulturnih prireditev. Mi pa zdajle tik pred zdajci vrnili dela prost dan nazaj na koledar. Zakaj? Zato, da se popravi neka krivica, ki je bila povzročena v času strahovlade vlade Janeza Janše, ne, ko se je 2. januar kot dela prost dan oduzel. A je to populizem ali poprava krivic? Jaz ne bi vedel, vem pa, da ni racionalno koledarja spreminjati tik pred zdajci. Hkrati, ne, se mi pa zdi, da je na nekem drugem koledarju še nek drug dogodek, ki prav tako predpostavlja nekakšno odpravo krivic, pri tem se pa ne mudi tako. Ampak, ne, da ne bom jaz tlele v nedogled govoril. Boš ti delal 2. januarja ali boš koristil ta prost dan, ki se ti obeta? Ali koristil dopust. Ali koristil dopust. Kaj pa je za en dan? Pondelk. Pondelk se pride v službo, če se dela, ne? Ja. Ne vem, lej, kaj bodo naredili, ampak poanta, ki se jo izvlekuje, je dobra, ne? Ali gre sem za političen populizem, ali gre za kriterije odpravljanja in odpravljanja starih ukrepov in vzpostavljanja razmer, kakršne so bile pred krizo. To je ključno vprašanje. Ne? Ja. Eto je to. In seveda zdaj v tem paketu razmišljanja je treba pol obravnavati vse, kar se zdaj dogaja v zvezi s sindikati in pa seveda vse, kar se dogaja v zvezi s prazenki in pa z proračunom. Ne? To je... Več, ki zdaj takole, ne? Veš, da se v kratkem, ne? Čist natančnega datuma jaz nimam tlele v rokavu sabo, ampak v kratkem se izteka paket varčevalnih ukrepov, ki se dotika zlasti javnega sektorja. Govorimo zakona, ne? Tako je, ne? In pač, ker se ti ukrepi iztekajo, ne, je potrebno v proračunu pripraviti bodi si 200 milijonov plus dodatnega denarja, ne, zato da se zagotovijo plače po izteku teh ukrepov, ali pa B, ne, da se sprejme interventni zakon, s katerim se demokratično sklene, da varčevalni ukrepi sprejeti pred časom trajajo tudi v letu 2017. Ne? Dej, da bi pa sprejeli interventni zakon, ki pravi, ne, šparamo tudi leta 2017, je pa treba zelo natančno postrojiti vladajočo koalicijo in zagotoviti vse glasove vladajoče koalicije. V vladajoče koalicije pa pravijo, ne, vsaj v dveh strankah, Desusu in SD-ju, ne, da interventnega zakona ne bodo podprli, kajti s tem, ko se je podpisal sporazum s Fidesom, se je dal signal, da je šparanje konc. Ne? In to je tudi resnica. Ne? Ker, in smo hecni zanki smo. Ne? Ja, v veliki. Resnica je pač ta, da če vlada v tem konkretnem primeru pa kar premije osebno, Miro Cerar, ne, ko je udaril po mizi in je rekel, zdaj se pa podpiše sporazum za Fidesom, a ne, zdaj treba videti, kaj ta sporazum v resnici pomeni, ampak ne glede na to, kaj pomeni, pa vzbuja vtis, da gre za delanje izjem, ne, v sistemu. Ne. No, to je nedopustno. Ja. Se pravi, če je zdaj možno, da se zdravniki pač lahko vzpostavijo na nekih novih parametrih, potem mora biti možno,
da se kompletno vsi vzpostavijo po istem ključu. Se pravi, potem naj varčevalne ukrepe ukinejo in naj vzpostavijo v javnih zadevah po javni sferi razmerja, v katerih ljudje ne bodo privilegirani na eni in deprivirani na drugi strani. Ne. Ker to je neozdržno. Ne. To pa je neozdržno. Ne. Zdaj, če bi do tega prišlo, bi prišlo do nekega čudnega elitističnega razslojevanja in pa treba popolnoma vse narediti, da se to odpravi. Ne, več, kaj zdaj tako, ne, jaz razumem, ne, veš, da če pogledamo zdravnike, ne, ki ne, imajo 6 let študija, pa veliko let specializacije, pa tako naprej, pa potem na koncu pridejo do neke smešno nizke številke, zlasti, če te številke primerjamo z plačami zdravnikov severno od Slovenije, ne, so zahteve Fidesa celo upravičene. Ne. Vendar moramo na naslednjem... Na te ladi smo vsi, ne? Vendar moramo na naslednjem veš, koraku... Veš, koliko novinar tvojega ranga zaslužil v Nemčiji. Ne bo o tem javno razpravljal, ampak te dobro primerjave zasluž, so pač... Ja. No, tako, ja, ampak primerjave vem, so neumestne. Vem tudi pač, da dobro zasluž univerzitetni profesor, ne, to govorim, ne, ki v Sloveniji zasluž za nič. Ne. Univerzitetni profesor je zdaj v rangu zdravnika, ne? A tam nekje? Ja, univerzitetni profesor zasluž zelo, zelo za nič, ne? Ja. A veš, in tukaj pač, ni logike, ne? Prave. Zdaj, jaz težko rečem, a veš, kdo je več vreden, ne? Pojva v bolj kričeč primer. Pojva recimo v univerzitetne asistente za doktoratom, ne? Recimo. To je katastrofa od plač, ne? Ne, zdravniki s tem, da, so proti njim bogataši. S tem, da delajo vse pač, kar delajo izredni pa redni profesori pa, ali pa docentje, ne? Lahko, ja, ne? Seveda, ne. A veš, in jih preganjajo število in jih preganja število znanstvenih objav in jih preganja raziskovalno delo, ne? No to s tem, če so šli delati zdaj izjemo, so si naredili izredno slabo uslugo. Se pa dogaja nekaj resno čudnega, ne? Zato ker imam vtis, da vlada oziroma SMC konkretno stranka, ne? Zdaj poskuša pokazati in pa premije, da ima neko avtoriteto in da lahko on kar po mizi udari pa pove kako bo, a ne? Veš, vsej načeloma je to res, samo delati moraš pa potem smiselno in z neko avtoriteto, ki dejansko to je, ki jo tudi drugi priznajo, da je avtoriteta. Ne. Zdaj, če eden predsednik vlade prevzema odgovornost, to je seveda res, to je vse res, ampak pri tako pomembnih premikih, kot so spreminjanje javnega sistema ali pa sistema javnih služb ali pa organizacije javnih zadev, ne, ki se napajajo iz proračuna, pa vendarle ne more biti v domeni samo premijeja in niti ne samo vlade. To je stvar parlamenta in to je stvar neke filozofije, ki mora biti široko diskutirana. Ne? No, mislim, predvsem pa tako, ne? Veš, da Slovenija je že v 90-ih letih postavila kar pregleden in po mojem mnenju relativno učinkovit princip ali pa mehanizem socialnega dialoga, ne, ki je predpostavljal pač, ne, da so na eni strani delodajalci zasebnih podjetij, na drugi strani vlada, na tretji strani sindikati. Ne? Oziroma v zadevah, ki se tičejo javnega sektorja, ne, je teko, dajmo reči, ne, relativno tvoren dialog med vlado, ministrstvi in pa delojemalci, sindikati. Ne? In se je tudi znotraj tega dialoga znalo odkriti, da veš, kje kakšni parametri niso v redu postavljeni, recimo, ne, govorim o pomočnicah vzgojiteljc, ki opravljajo zelo podobno delo kot vzgojiteljce, pa so hkrati občutno nižje plačane od vzgojiteljc samih, ne. Pa je zdaj izravnava teh dohodkov nekje na dnevnem redu, pa da se bo to v okviru splošne razprave o odpravi nesorazmeri nekje uredilo. Ne? Več, je na dnevnem redu, ne? Vendar, ne, seja, na katerem naj bi se to zgodilo, nekako ni sklicana. Ne? Sklicuje se pa posamične seje, ne, govorim metaforično seje, ne? Sklicuje se posamična pogajanja z zdravništvom
ne, na mesto, ne, da se razpravlja o zgodbi kot celoti, ne, ja. Javnem sektorju kot celoti. Narobe se dogaja, res narobe. In nekaj je dejstvo, ne, če se partikularno lahko vzpostavi neka skupina, samo po sebi sociološko bije kot poskus preboja elitističnih diverzantskih skupin v družbi, potem je definitivno dana zelena luč, da navalijo vsi sindikati in postavijo svoje legitimne zahteve. Tukaj ni diskusije. In je tudi v tem primeru za družbo boljše, da gremo v novo eskalacijo prekomernih javnih izdatkov, ki bo potem zahtevalo nov val vrčevalnih ukrepov in pa uravnavanja, kako naj rečem, skupnega imenovalca, kot to, da se zdaj trajno zacementirajo neke razlike, ki bodo dišale po revoluciji ali pa po elitizmu, ki ne vzdrži. Definitivno. V tem primeru je treba princip egalitarnosti ali pa enakosti pred principom, ne, ohranjati za vsako ceno. Mislim, problem te Slovenije je vendar v tem, da se nič se ne more zgoditi v neki čisti in dobronamerni obliki, dobronamerni v smislu, da bi ljudje imeli neko čast stvari početi v nekem načelu. Ne. To se mi zdi ena taka katastrofa. Na eni strani imamo ekscesne oblike samoupravljanja, tako kot je zdaj očitno vidno v tekstu filharmoniji. Tako v filharmoniji, ne, kjer je šef dirigent Lajovic. Dirigent Lajovic, s katerim se jaz sicer poznam, ne, tako da sem pristranski, ampak sem šel na argumente, ne, ki jih je napisal zdaj na peti strani dela, ne, in so popolnoma dobri argumenti. To se pravi, v orkestru ni samo upravljanja. V orkestru je dirigent tisti, ki določa, v kakšni barvi, v kakšni hitrosti in tako naprej bo neka skladba zvenela. Ne. Eksperti na posameznih instrumentih so pa zato, da to stvar naredijo tako, kaj treba. Ne. To je ena plat medalje, druga plat medalje je pa to, da v imenu tega, da ni samo upravljanje, pa prepeljamo noter ekscesni kapitalizem, ki podre vse normalne parametre človeškega dostojanstva. Zakaj ne moramo živeti v srednjih legah? Tam, kjer se dogaja neka kakovost, kjer je spoštovana ekspertiza, kjer je konec koncev spoštovan nek družbeni princip in pa dostojanstvo ljudi. Ne? Zdaj, zakaj je treba se obnašati skozi, zakaj je treba skozi hoditi po neki ekscesni ravni družbenega dogovora? Lej, mogoče je pa razlog za to, ne, da smo v še vedno, ne, pač 25-26 let po spremembi družbenega reda, ne, v nekem obdobju primarne akumulacije takih in drugačnih oblik kapitala, ne. Da so te ekscesne lege, kot ti praviš, pač imanentne temu obdobju. Ne? Morda je pa to. Ne? Se mi zdi, da se nismo zadosti ukvarjali z logiko človeškega pohlepa, ki v pred se poriva, ne, nekatere iracionalnosti in predvsem visoke probleme, zato ki imamo zadi drugo agendo. In še zmeraj mislim, ne, da nas saj na ravni zdravstva zanesljivo te probleme generira nek načrt po privatizaciji, sem skoraj pripričan. Ne. Se, po vseh teh letih pač ne gre več biti naiven, ne. In destabilizacija javnega sistema, potem razglasitev, da javni sistem itak ne funkcionira, splošno nezadovoljstvo in potem ugotovitev, da itak je možno družbo upravljati samo, če je trda roka, pa če je prepoznan lastnik, to so ti stari štosi, ne. No, veš. Sam na drugi strani pa take samoupravne akcije ljudi, orkestra, ki bi, dirigent povedal. Rečva tako, ne, pač filharmonija je javni zavod, ne. Ja. Ko se v javni zavod naseli ideja, ne, da pa zaradi tega, ker je to javni zavod, ne, mora pa biti uveljavljeno
načelo splošnega samoupravljanja, ne, potem, ne gre, no. Ne, potem lahko sledi refleks, ne, v redu, ne, razpaslo se je samoupravljanje, da ima problem rešiti tako, da pa mogoče Slovensko filharmonijo privatiziramo, ja. Ali bo pa red. Ne? In potem bo pa veš, so, šef dirigent so lahko postavil... So stvari, ki so stvar ekspertiz. Recimo, v operacijski dvorani ne more inštrumentarka, naprimer, ne, diktirati kirurgu, kako ne on operira. On je tisti, ki bo prvič povedal, kaj bodo operirali, kako bodo operirali, pa kako se bo celotna ekipa obnašala. Pa kje bo kdo stal, pa sedel. Tako, ne? Ja. In to je samo umevno. To ne gre za rangiranje višje, nižje, bolj pomembno, manj pomembno, pa preprosto narava operacije je taka. Ne? V filharmoniji se mi zdi, da je stvar tudi podobno, deluje v državi pa enako. Ne? In ne vem, če je premije, potem on dejansko v koaliciji postavlja, on dirigira, on pove, kako bo ta orkester funkcioniral. Ne? A veš, ampak Tudi dirigenci pa ne more zmisliti, da ne, zdaj bomo pa, ne vem, ukinili, ne vem, bobne, ne, a veš, iz orkestra, ali pa bomo enostavno rekli tisto trajno, ne, govorim, ne samo za eno skladbo. A veš, če nek orkester, neka država funkcionira na nek način in če smo se v tej državi na podlagi ustave zmenili, da velja, da smo socialna država, da velja neka enakopravnost, enakost v načeljih in podobne stvari, ne moreš potem reči, da bomo pa zdravnike dvignili nad javni sektor, druge bomo pa ignorirali in potem uravnavali tiste, ki bodo bolj glasni. Ne? Potem se bo enkrat policija dvignila upravičeno, potem se bo enkrat še najmanj pa šolniki. Ne? Šolniki so ponovati... Min grede, ne? A si opazil? Kaj? A si opazil? Ja, da je Slovenija v analizi OECD-ja, ki ocenjuje kakovost šolskega sistema, uvrščena fenomenalno dobro. Ne? Vendar ne, je po mojo oceni to rezultat šolskih reform postavljenih ne tam sredi 90-ih, ne, ki je prišel danes do izraza, ne, kaj ti slovenska mularija, ne, je pri naravoslovju izkazala znanje, ki je v svetovni špici. Ne, je v svetovni špici tudi pri razumevanju maternega jezika. Ne. Je najmanj kreso v visokem povprečju svetovnem. Ne, vsaj tist, kar sem jaz poslušal, je to dokaj spodobno, nakazuje pa to, da bi bilo treba temu posvetiti več strokovne pozornosti in denarja. Celo pri naravoslovju so rekli, da je treba spisati nove učbenike, zato ker so odpori do naravoslovja zelo visoki. Ne. Ja, ja, grejo učbeniki otrokom na živce, ki so morda... Rigidni, kako bi rekli. Ali pa premalo atraktivni, ne? Ne? Ja, veš, dobro, to je že problem, to je že druga diskusija. Ne, ampak le, jaz nimam problema s tem, ne? Veš, da če imaš ti pouk kemije, ne? Pa v pouku kemije vsako uro je predvidena triminutna eksplozija, s katero ponazoriš neke kemijske procese, ne? Če je ta eksplozija nadzorovana, ne, pa lahko ob tem ponazoriš kemijske procese, pač jaz mislim, da s tem lahko narediš uro kemije bolj atraktivno, pritegneš večjo pozornost od otrokov, pa s tem ne žrtvuješ kvalitete. Ne. Seveda, bo treba vse valence in katione in ione in ne vem, kaj vse je še v kemiji znat, ne. Ampak tisto, ko bo bumf naredil, ne, in se bo pokadil, malo zasmrdel, ne, bo naredil celo stvar za vtenk bolj atraktivno. Ne. To je, mislim, se v tem v šoli so že kar veliko povedala, dost povedala že v prejšnjih epizodah. Je pa sestavan del iste zgodbe, ki dela Slovenijo in dela Slovenijo prepričljivo kot državo in edino vzdržno pač v sferi javnega dobrega in v sferi socialno koherentnega. Ne? Ker to je teza. Ne? Teza je, da Slovenija, če ne bo vzdržala svojega socialnega modela, tudi kot država ne more vzdržati, ni šans. Tudi Evropa ne, in grede. Ne? Zato so pa ti vedno novi udori, ja, ne? Ali pa poskusi v sistem, pač se je samo po sebi umevno, da so zasebne šole boljše. Se to ni problem. A ne? Problem je v tem, da so elitistično zamejene, a veš, in nedostopne široki javnosti.
In zato tisti, ki misli, da rabi nadstandard, se ga lahko ima, sam plača naj si ga. Ne pa to, da postane to zdaj dolžnost malega človeka, da nekomu, ki ima elitistične ambicije, njemu plačuje. Ne? Ni v redu. Ne? Mora biti za vse enaki pogoji. Ne? To je ključ tega dogajanja. Ne? In tudi, družbene debate še vedno ni o tem, kakšna Slovenija bi naj bila, kaj Slovenija sploh, kakšna je ustavna podoba Slovenije. Družbene debate še vedno nimamo. Ta debata umanka, sporadično se oglaša tu in tam kakšen ne vem, osamljeni jezdec, ki razmišlja, kakšna je ni bila podoba ne vem, javnega šolstva, zdravstva in tako naprej. Ampak da bi pa mi imeli neko parlamentarno debato, v katerem bi se na nek način vprašali, kaj je Slovenija prihodnosti, kako bo ta stvar izgledala, kako mora izgledati in kaj je treba narediti za to, da bo dobila ustavni karakter, ne, tako, kako v ustavi že piše, tega pa ne vidim. Ne. Resnično ne. Mi mediji to počnemo. Ne. Mi to počnemo ne. Skos, ne, ves čas. Ampak to je pa tudi to, ampak mi nismo javni sektor, mi smo zasebni sektor. Ne. Mi vemo, kaj pomeni biti zasebni sektor. Ne. Ja, mi smo na trgu, ja. Mi smo na trgu, ne? Ja, že v kiosku. Ja, v kiosku. Razen tole, ko mi dva šenkava, ne? Tole šenkava. To. Če tudi... to hiša šenka, mi so, to hiša šenka, mi dva dobiva za to plačo, ne? Dobro, ne? Vak, ja, se strinjamo, ne? Ampak, kakorkoli obrnemo, ne, paradoks je ta, ne, da mi, ki smo še kako odvisen od trdega dela, ne, od logike kapitalske ogroženosti in vsega tega branimo javni sektor. Medtem ko tisti, ki so pa plačani iz javnega denarja zato, da bi ga branili, ne, ga pa prodajajo ne, pod roko. Ja, sam, ve, to je paradoks. Ne. Veš, lej, tukaj je pa tako, ne, da je treba iti v zgodovino kapitalizma, ne, ja. In je treba ugotoviti pravzaprav, kaj je tisto, kar je botrovalo odločitvam recimo ameriškega kapitalizma. Ja. Te stvari sem nekoliko preštudiral, ko je ameriški kapitalizem v skupnost inkorporiral določene principe zdravstvenega pokojninskega zavarovanja ali pa zavarovanja za primer nesreče pri delu. Ne? Bilo je tako, ne, da je že na začetku 20. stoletja znotraj poslovne skupnosti, znotraj špic poslovne skupnosti, obstajala ocena, ne, da če želi kapital ohraniti kapitalizem, od katerega ima velike koristi, mora del teh koristi prenesti na skupnost kot celoto. Kaj ti, če tega ne bo, ne, ja. Se kapitalizem kot sistem ne more reproducirati. Ne? Se to in... se dogaja zdaj, se v tem je pa ključ, ne, ker so spremembe veliko, mislim, na CNN-u sem zagledal en zanimiv naslov danes, ki pravi, kaj po Brexitu in kaj po Trumpu. Ne? In potem ima narisane tam neke državnike od Rencija do Merklove in vsi so ex, pa Merklovi pa piše za enkrat še. Ne? Skratka, svet se bo spremenil očitno. Ne? Torej, kaj sledi temu, da se bo spremenil? In vidne spremembe bojo na voditeljih, ki bodo populisti. In zdaj, če bodo populisti slučajno zadel pravo žogo, bomo igrali pravi nogomet, če pa ne bodo, ne, bo pa slabo, je pa stvar nepredvidljiva. Ne. Predvidljivost je pa tisto, kar ravno potrebuje svet. Ne. Predvidljivost dogajanja, predvidljivost na podlagi vrednot, ki so postavljene. Recimo pri Trumpu te predvidljivosti dejansko ni, tu če bo naredil pravilen strel, ne, še vedno ne veš, kakšno igro igra v končni fazi. Je nepredvidljivo. Ne? Pri Brexitu se je isto zgodilo in vsi ti populizmi vodijo natanko v nepredvidljivost. In cel svet pelje v nepredvidljivost. Ne? In ta kanček predvidljivosti, ki ga mi imamo sistemsko ugrajenega v našo družbo, ne znamo, kako ne rečem, revalorizirati. To se pravi ugotoviti, če ne deluje, zakaj ne deluje in kaj bi moral storiti, da bi deloval, ne pa ga odpraviti, ker v nekih segmentih ne deluje. Ne? To je tista napaka. Se pravi, zato, ker se z nečim ne strinješ ali pa ker nekaj ne deluje, zavržeš namesto, da bi popravil. Ne? Kot rečeno, te debate ni in ta moment še nič ni zgubljenega. Dejansko ni zgubljenega. O tem je treba zelo veliko, mislim, da diskutirati.
razmere, ki so zdaj pripeljale, da, se, da je ljudem odleglo, ne, po, mislim, spomnim se, kako je bilo par let nazaj, ne, kako smo bili vsi na trnih, ne, skozi krizo, skozi ukrepe, skozi pričakovanje evropske trojke in tako naprej. Ne. No, zdaj se pa dogaja to, da sindikati, seveda majhen poskusijo srečo, majhen poskusijo, skratka, to je opis njihovih del, ne, potem pa vidijo, da vlada v bistvu sploh nima koncepta, ne? Grejo pa grejo pa punim hamerom, oni, oni bojo zdaj prišli za 100, z 200 odstotnimi zahtevami, zakaj pa ne? Se bi jaz enako razmišljal, zakaj pa ne? A veš, če se vzame Fidesz, ki ima 16 odstotkov zdravnikov pod palco, 5 minut časa in prebrne vlado, zakaj ne bi tega vsi počeli? A veš, in kaj se bo zgodilo? Zgodilo se bo na to, da se bo na koncu koalicija podrla, prebrnila in bomo spet prišli v obdobje politične nesigurnosti, političnega turbulenc, ne? In bomo spet lovili neko ravnotežje, skratka, popolna nepredvidljivo. Zakaj? Zato, ker ne znajo naši politiki slediti enemu zelo preprostemu načelu, ki je zapisan v ustavi. Ne? Tako, einfach je to. Ne? Kjero? Ja, enakost pred zakoni, enakost v možnostih, socialna država, a ne? Predvidljivost, a veš? Skratka, obranti treba Slovenijo pred nekimi ekscesnimi pohlepnimi dejanji, kot so razno razne privatizacije tam, ki niso potrebne, na primer v zdravstvu. Treba je preprosto razmišljati ne na to, kako bojo še 5 dodatnih zarovalenc naredili, da se bodo postavili med nas in med proračun, ampak kako bodo še tiste ukinjali, ki so, zato ker so nepotrebne, ker so škodljive, ne? In tako naprej. Ne? A veš, to je treba razmišljati. Tist, kar je dr. Keber napisal v sobotni prilogi kot ene sorte koncept in še ni doživel odgovora od, Maksa Tajnikarja, ne? In ga tudi jaz pričakujem, ne? Ker sem napisal tist, kar sem napisal. Ne? Ampak pred temi, veš, trendi, ki hočejo Slovenijo razslojiti, poprivatizirati in narediti bolj učinkovito, na napačni osnovi. Se pravi, učinkovitost je potrebna, ampak treba je učinkovitost graditi znotraj sistema javnih služb, ne, javnega dobrega, ne pa, no, vzemva samo primer Heliosa, no, sej ne rabi sploh dosti filozofirati, zdaj, če bo kdo, samo primer Heliosa mu dajmo, ne. Helios je šel v prodajo Avstricam, ne, zdaj šel pa za koliko, za štirikratno? Tri do štirikratnik Japoncem. Ja. No, po kolikem času? 5 let. Po 5 letih. Pa je bil takrat uspešen, danes uspešen, pa bo jutri uspešen. Firma, ki ne bi rabila nikoli prodati, pa bi lahko bila slovenska firma. Ne? Zdaj, Avstrici so jo samo preprodali, mislim, to je bilo... Mislim, da, Avstrici so upravili, kot se reče, ne, določeno prestrukturiranje, ne, se reče potem, da sistem postane bolj vitek, ne, ja. Oziroma, kar pomeni, ne, pač bolj učinkovit, ne. Daj, vprašanje, ki se meni zastavlja, ne, zakaj slovenska znanost korporativnega upravljanja podjetij tega ni bila sposobna narediti sama, ne. Se nisem imeli priložnosti, zato ko so bili prodani, ne. Ja, v kolikšni miri bi to izvedli, ne. Vak, ne, zagotovo, ne, če bi bili vsaj nekateri ukrepi, ki so jih avstrijski lastniki iz Ringa sprejeli, ne, bi se cena Heliosa prav tako dvigvala, ne. Predvsem bi pa dobički se stekali v domače loge, ne, bi se reklo, ne. Zdaj, če smo že pri nacionalnem interesu ali v teh zgodbah, ki bi naj se stavljali. To samo, s tem samo v bistvu ponazarjamo, ne. Isti problem je bil recimo Elan. Danes imaš ti fantastičen izdelek, tako imenovane slatnarice, ki letijo po zvezdnem nebu, ne. Podirajo pač prva mesta, rekorde in tako naprej, ne. Veš, v enem letu je gospod Slatnar se stavil smučko, ne. Ni bilo v enem letu. Koliko časa je bilo? Ja, on je marca zvedel, ne, aprila letos, ja. Ne, da Elan tega ne bo več izdeloval, ne, in je od aprila, morda celo maja, do danes pač naredil vse, kar je bilo potrebno narediti, da leti naprej. Ne. Ja. Potem robotika. Ne, na televiziji včeraj zanje gledal v Studio City, ne, v katerem je bil gospod, ki je preprosto povedal,
na vprašanje novinarja levo, desno, kaj in kako je rekel, čakajte, Slovenija je v svetovnem vrhu pri robotiki, ne? Po ekspertizi, po ekspertih. Ne? Skratka, Slovenija ima zadost potencijala, jaz mislim, da ga ima. Kot tem bova midva razpravljala naprej leta 2007.